Iskrene čestitke ob 60. obletnici pokala Vitranc. To je res dolga doba, ampak tudi ko jaz pomislim, sem nekako 40 let vključen v to tekmovanje. Nekaj kot gledalec, nekaj kot delavec ob progi, nekaj kot predtekmovalec in pa jasno, kar kakšnih 15 let tudi kot tekmovalec. Zdaj pa ponovno spet kot gledalec in navijač. Tako da doživel sem marsikaj zanimivega, predvsem v svoji tekmovalni karieri v Kranjski Gori. Veliko lepih trenutkov, tudi kakšen bolj grenak trenutek, ampak seveda se mi je najbolj v odtis vtisnila prva tekma svetovnega pokala, ki sem jo vozil, in sicer to je bilo pri mojih 18 letih. Super sem vozil, ampak padel pred ciljem. Potem pa jasno, tale zmaga, ne, ki je bila res lepa in katere sem se zelo razveselil in je zelo lepo zapolnila mojo kariero. Rad se spomnim tudi drugega mesta za Albertom Tombo, ki mi je vrnil za poraz na domačih tleh v Madoni di Campiglio. Skratka, pokal Vitranc je bil za nas, slovenske smučarje, vedno nekaj posebnega in lahko smo ponosni, da imamo to tekmovanje. In zato še na, upam, da doživim stoletnico pokala Vitranc, še naprej srečno in uspešno.